Arhitektura je umetnost, ki neposredno določa naš skupni in zasebni prostor, ter tako zaznamuje okolje in naš vsakdan. 50. obletnica Plečnikovih nagrad je pomemben mejnik pri beleženju najboljših primerov arhitekture, ki gradijo na Plečnikovih vrednotah in se relevantno odzivajo na aktualne družbene izzive. V letošnjem naboru 50 prijavljenih del izstopajo 3 ključne teme: prenova obstoječega stavbnega fonda, širok pomen skupnosti v arhitekturi in tema razumevanja materialnosti in odnosa do lokalno razpoložljivih virov surovin v perspektivi sodobnih družbenih in podnebnih sprememb. 3 letos izpostavljene teme predstavljajo model razvoja okolja, ki je trajnosten, premišljen, usmerjen v skupnost in osredotočen na etično uporabo materialov in energije. S priznanjem najboljših primerov arhitekture spodbujamo odločevalce in ustvarjalce pri izpolnjevanju teh ciljev in prispevajmo k boljšemu razvoju Slovenije. Arhitektura ima pri doseganju teh ciljev pomembno vlogo. Sebastijan Cvelbar na nekdanji bencinski črpalki v Ljubljani predlaga inovativno in nenehno spreminjajočo se strukturo iz recikliranih gradbenih materialov. Struktura se prilagaja razpoložljivim materialom, letnim časom in potrebam uporabnikov. Hkrati pa deluje kot materialna banka in ustvarja začasne javne prostore. Projekt izziva tradicionalne pristope k ekonomiji, politiki in arhitekturi mesta. Hkrati pa predstavlja duhovit in navdihujoč model za urejene sisteme ponovne uporabe urbanih gradbenih materialov. Kot otrok smo se skozi furali tule in ne vem, nek pa tudi živim tule blizu in ne vem, potem pa pred časom sem šel v neki zemljiško knjigo gledati in kar je res zanimivo, je, da v bistvu parcela mola gre tako po sredi ceste. Pa je bilo še to, da na drugi strani so pa lih takrat razkopavali cesto in je bilo po svoje tako zanimivo, zdaj so eni delavci omejili cesto, kamor zdaj se lahko mirno sprehajajo po nekem prostoru, ki je prej zakonsko prepovedano. Ne vem, se mi zdi, da ta tematika prav tipov pa metod prisvajanja prostora, da je še zelo neraziskana. Vemo samo, kako kupiti neki, pa celo zelo slabo, ker je po zelo visoki tržni ceni, medtem pa, ko se upravi neki vrednosti tega, pa ne znamo pogovarjati. Ne bomo šli v korenini, ker je ta v bistvu bolj zanimiva, pa je malo manj, je manj očitna, pa manj koreninasta, ampak je dvignila to ograjo in to se je tudi po svoje zanimivo, kako imaš čist gledaš kamen, premaknil ograjo, s tem oblikoval prostor, v bistvu je bilo krivo drevo, jaz pa zjutraj na kolesu ruknem. Vse to je mogel nekdo narediti. In koliko je bilo enih odločitev sprejeti, in da se je to postavilo, in da se je to pač opustilo, in da se je ta les nekako, potem se je to skupaj sesedelo, potem so malo popravili, so slabo naredili, se je spet sesedeli. Se mi zdi včasih, da je tako fajn se zavedati, da vse smo mi sproducirali na konec dneva. Saj ne vem, koliko se dobi štipendijo, ampak cilj tega, si rekel, če sem se že tako lotil, bi bilo fajn probati to še, koliko daleč se to lahko spelje. Če pa lahko en kvadratni meter asfalta dvignem, pa bi bil to super success, samo to se mi spet zdi, da kar treba probati. Lenart Piano predlaga drzen poslovni model za revitalizacijo degradiranega industrijskega območja v Savinjski dolini. Projekt je podroben predlog proizvodnje blokov iz konopljinega betona, s katero se vzpostavi nova proizvodnja, etična gradnja in revitalizacija objektov kulturne dediščine pozabljenega gradu Štrovsenek. Pianovo delo je zrel primer arhitektovega celovitega pristopa, ki upošteva arhitekturo, industrijsko proizvodnjo, ekonomijo
kulturno dediščino, krajino, ekologijo in recikliranje. Kritično naslavlja številne regionalne in širše probleme današnjega časa. Ja, lahko gremo tu. Tu zdaj prihajamo po nekaj, kar bi bila dostavna pot za tovarno. Tu naprej je cerkvica. V resnici nihče ne ve, kaj bi s tem prostorom počel. Hkrati je pa tudi zgodovinski prostor, ta cerkvica je tudi 15. stoletja. V bližini bomo tudi videli tamle dol, čez je dvorec Štrovsenek. To je propadl dvorec, ki je zaenkrat prazen, brez programa in je primeren kandidat za obnovo s konopljenim betonom, ki ne zapira vlage v stavbo in je zaradi tega ga možno uporabiti točno pri takih prenovah. Neko zanimivo območje v resnici za naravo, za turizem, za dediščino in tako naprej. Tu na tej maketi se vidi najbolj, kako ta struktura tovarne nadaljuje neke vzorce hmelskih polj pa okoliških polj in kako vzpostavlja nazaj neke prostorske prvine, recimo odnos med dvorcem in cerkvijo, kar služi tudi v resnici prebivalcem kraja Šmatevž in ne zgolj samemu sebi. Ne. V razvoju te ideje, kako v našo zavest spraviti ta material, v bistvu raziskoval, kaj so možnosti tega materiala tudi v smislu oblikovanja in se mi zdi, da razvoj ene par produktov iz tega bi bil nek realen cilj za projekt recimo enega leta. Projekt Skupno v skupnosti sega onkraj okvirov razstave na 17. arhitekturnem bienalu v Benetkah, na kateri je bila prvič predstavljena mreža zadružnih domov v Sloveniji kot ključna podlaga za mnoge umetniške dosežke, ki so v Sloveniji vidni še danes. Trajno vrednost projekta predstavljata dovršena publikacija ter dokumentarni film, ki prikazujeta aktualnost tematike tudi v sodobnem času. Opozarjanje na pomen skupnostnih prostorov ima toliko večjo težo, saj je izgradnja javnega prostora, v katerem se skupnosti lahko razvijajo, vse manj samoumevno. Na odru se je plesalo, tako je včasih samo oder se zibal z nami vred. Krasno je bilo, lepo je bilo. Zdaj zadružni domovi imajo 70 let zgodovine zaradi tega, ker so ljudje skrbeli za njih. Videli so, da je to res prostor, ki služi skupnosti, za ustvarjanje, druženje, žuranje, za vse možne storitve, ki jih skupnost rabi. Tako da skupnosti so upravljali z domom, skrbeli za njega, ga popravljali, ga dograjevali, ga urejali, tako da to urejanje je tisto, kar jih je obdržalo 70 let. Te domovi pravzaprav rabijo v bistvu nekako zelo malo nege, pravzaprav rabijo neko res podporno okolje, osnovno vzdrževanje in v resnici to ni nek zahteven finančni projekt, je pa res, da bodo obstajali in bodo močni, če bodo tudi kot taki nujni prostori prepoznani. Mislim, da ena ljubših stvari pri tem projektu mi je, da enako kot so se delali zadružni domovi, izredno kolektivno, izredno bottom-up in zelo skromnimi finančnimi vložki, enako se je delal tudi ta projekt. Nalašč ima narejene neke naivne momente, ki v bistvu pač odražajo neko to amaterskost, ki je bila pač tukaj prisotna. Se pol to tudi nekako kaže v nekih teh zamikih, mogoče v nekih
večjih tekstih, kot bi človek pričakoval za nek dolg tekst. Tako da so v bistvu tudi to neko predimenzioniranost v resnici, ne, ki je bila zelo prisotna v bistvu takrat. Doskrat gre za zelo majhen kraj z zelo ogromnim zadružnim domovom. Razlog za to je doskrat bil neki tekmovalnosti, ki so v bistvu zadružne domove istočasno gradili in so se pač malo šli, kdo bo naredil večjega, tako da za tega potem tudi imamo kje moment s kakšnim pač neko ogromno številko, ogromnim naslovom. Mogoče se nam je zdela to neka dobra parafraza mogoče enega tega odklona od neke sofisticirane arhitekture. Ne. En od pozitivnih izkupičkov projekta bi bil ta, da bi se lokalne skupnosti z njim seznanile in mogoče, da bi se začele med seboj povezovati in izmenjevati dobre prakse, da čez 20 let zadružne domove najdemo vitalne, dobro vzdrževane, mogoče da naletimo celo na kak piknik po delovni akciji, predvsem pa, da te stavbe odražajo dosledno udejanjenje politik trajnostnega in enakomernega razvoja Slovenije. Krater ne vzpostavlja le novega javnega prostora na opuščenem gradbišču, temveč razpira inventivne možnosti produkcije prostora in vsebin v času, ki ga sicer v veliki meri usmerja kapital. Začasni skupnostni prostor se osredotoča na obstoječi ekosistem flore in favne, ki se je razvil na ruševinah opuščene parcele. Krater ni park, niti vrt, še najmanj je gradbišče. Predvsem je aktiven skupnostni prostor, ki pod vprašaj postavlja mehanizme razvoja družbeno odgovornih mest in služi kot prototip za obnovo mestnih ekosistemov ter ustvarjanje novih skupnosti v prihodnjih strategijah razvoja mest. To je pa bučka. Pionirske rastline začnejo zasedati eno tako degradirano površino, potem začnejo ustvarjati zemljo, privabljati drugo življenje na območje. Od papirja do papirnatih lončkov, do kakšnih eksperimentalnih zadev, lončki za sadike, so tudi delali z tega. Prejšnji teden so bili to še čisto majhni poganjki, v enem tednu je pa to toliko visok, čez en teden bo to že višji od vseh nas. Pod tem ukvarjanjem z invazivnimi rastlinami, to neko ekološko angažiranostjo, smo uspeli priti do enega ogromnega prostora znotraj mesta, ki ga lahko odpiramo javnosti. Ne? Tole je naš rastlinjak, ki smo ga zgradili. No, in sem zelo vesela, da je sezona spet tukaj, da je pomlad tukaj, da bomo se začeli spet ustvarjati in sprejemati nove zavržene rastline. Bilo super, če bi krater postal v bistvu zares javni prostor, to pomeni skozi odprt in dostopen obiskovalcem. Po drugi strani pa tudi kot v bistvu prepoznan en tip urbane krajine, in na ta način potem tudi recimo vključen v in sistem vzdrževanja in pa tudi financiranja, kar bi omogočilo delovanje, pa tudi opazovanje takih prostorov.
Vrtec v Kočevju se uspešno odziva na raznoliki urbani kontekst. Se mu prilagodi in ga poveže z doživetji v notranjosti vrtca. Otroci ob oblikovanju svojega sveta sprejemajo tudi zunanjega in tako krepijo občutek skupnosti. Na novo premišljena tipologija vrtca temelji na 2 notranjih atrijih, zunanjih učilnicah, okrog katerih se prostori razvijajo v pretočno vzgojno igralno krajino. Vrtec tako postane otroško mesto v malem, ki ni le stavba, temveč laboratorij za sveže življenjske izzive. Mene izredno veseli, da otroci, ki bodo šli iz tega vrtca, se ne bodo več spraševali, ali je gradnja v lesu naprimer smiselna, ali je toboga nekaj v vrtcu popolnoma nenavadnega. Ti otroci, ki bodo prišli, bodo iz tega objekta ven, po 6 letih mislim, da bodo zelo zahtevni uporabniki, pač si bodo želeli pravzaprav kvalitetno arhitekturo, bodo mislili, da je v bistvu imeti tu igralnice, kjer se v bistvu vsi med sabo vidijo in kjer cela skupnost deluje kot eno, da je to popolnoma nekaj normalnega. In take uporabnike si mi pravzaprav po mojem tudi želimo za javni prostor, da bo pač tudi naša vsesplošna prostorska krajina boljša. Dolgoročno bi rekel, da na nek način je lahko vrtec tak promotor uporabe lesa v gradnji. To se nekako pol tudi pokaže pri sami taktilnosti vrtca. Vsa ta širina, prostor in pa ta toplina, ki jo daje ta les, seveda vpliva tudi na otroke. Vsi vemo, da je prostor tudi tretji vzgojitelj otrokov in če se počutijo dobro otroci v svojem prostoru, potem so lahko seveda tudi ustvarjalni. V vrtcih se že ves čas dela na takšen način, da v bistvu imaš tale pregled. Tlele je ta stvar, rečemo, sem še malo bolj poglobljena. Se pravi, tudi ostali delavci, ne samo vzgojitelji, so zdaj bolj na udaru, bom rekel. Mi se moramo vprašati, kakšne vrednote mi danes imamo kot družba, na kakšen način si želimo vzgajati naše najmlajše. Pa tudi v končni fazi, v kakšnih prostorih želimo delati, da pač tudi kuharica se lahko usede, da vsi vejo, za koga delajo in da na nek način preidemo v družbo 21. stoletja. Sam objekt je umeščen v eno tako degradirano območje v mestu Kočevje in ima eno ključno povezovalno vlogo v današnji skupnosti. In to je bilo tudi samo vodilo tekom projektiranja, ravno to vključevanje, povezovanje tako vseh uporabnikov, zaposlenih in otrok v samem objektu, ki je zasnovano kot neko mesto v malem. Želim si, da čez 5 let tamle enemu otroku eno jabolko na glavo pade. Pa da bodo drevesa zrasla, to si po moje vsi zelo želimo, ker pri nas ni ta ureditev, ki je izvedena, ni dokončna, ampak naša drevesa morajo še zrasti. Odprta knjižnica osnovne šole Vič nepričakovano vzpostavi novo stičišče vednosti in srečevanj v neizkoriščeni šolski avli, s čimer sprosti prvotni prostor knjižnice za nastanek nove, nujno potrebne učilnice. Knjižnica v srcu šole s svojo estetsko in etično razsežnostjo spodbuja bralno kulturo in izobražuje o pomenu visokokakovostnih prostorov za razumevanje vrednot arhitekture. Tako bistveno preraste svoje fizično merilo in dokaže, da manjše arhitekturne naloge lahko presegajo zgolj tehnično-funkcionalna vprašanja ter uspešno naslavljajo socialne, čustvene in kulturne vidike družbe. Sama družbena realnost nas v bistvu sili ne samo v novi rešitvi, ampak tudi v neki novi kreativnosti. In to je za nas kot arhitekte, ustvarjalce dobrodošlo in fantastično. Še to sem vedel, da ste dali noter, kar je fajn. To je res fajn, ker se tudi lepo vidi, ker so te črke zrezali.
In spodaj so odprli na vrhu. Stopnice so bile zaprte. Ne? Jaz upam, da bo, tam, čeprav je majhen projekt, da bo vodil do nekakega širšega premisleka, kaj v bistvu nam ta obstoječ stavbni fond, oziroma fond šol sploh še omogoča, oziroma kaj sploh omogoča in mogoče vodil k nekem premisleku, da šola ni več strogo ločevanje posameznih programov, ampak lahko vodi tudi do bolj sodobnega pristopa k šolskemu prostoru. Zdi se mi, da ponuja nek okvir, ki je v pogled mlajšim generacijam, vidijo, da se da z nekega prostora nekaj več doseči, ne da bi bistveno vanj posegal. No. Tle se mi je zdelo fajn to, ne vem, če bi lahko rekel, da že v teh letih indoktriniraš v nekaj dobrega, ne, ljudi. To bi se naslovno na to, Ti si manjkala in bolj so te naredili razred. Ja. V prejšnji so bile samo pručke, a ne? Ja, ko si se prevrnil. Taka visoka miza od knjižničarke, ko si mogel gor na pručko stopati. Samo knjižnico kot uporabniki smo zelo zadovoljni. Najbolj skeptičen sem bil o tem, da bi določeni predmeti, saj vemo, da je odprtega tipa, da bi določeni predmeti, bodisi radirke, papirčki, karkoli že, padali v knjižnico. In tole moram reči, da je tista zavest učencev prišla v njihove možgančke, da tega ne počnu. Seveda se bo knjižnica spremenila skozi leta, se bo dopolnjevala, bo mogoče imela različne vsebine, ampak če jo ohranimo, tudi za namcem 5, 10, 15, tudi 20 let na tem mestu, kjer je sedaj, potem mislim, da nam je s to arhitekturo uspelo. Tako da jaz si želim predvsem to, da jo in te učenci, ki so že sprejeli, ohranjajo v svojem spominu in tisti, ki šele prihajajo, da jo bodo tudi uporabljali tako kot današnji učenci. Ja, se v bistvu, se pravi, da tiste začasne rešitve so ponavadi najbolj trajne, tako da je v bistvu res, da ta kriza nam je omogočila neko svobodo pri tem, da smo šli malo izven okviru klasične šole.